Ja, v bistvu igramo v nedeljo proti zelo izkušeni ekipi, močni, tudi fizično dominantni, bi rekel. Mislim, da se vsi s fanti že veselimo te tekme, da lahko prikažemo na dobro predstavo in jih tudi na domačem terenu premagamo. Mi se v prvi vrsti osredotočamo na svojo igro, na naš napad, na našo obrambo, na naše principe, tako da mislim, da če se bomo tega držali, kako smo se zmenili, da bo to dober recept za zmago. Prvnik pa kakor zmeri, v bistvu neka agresivna obramba, brez popuščanja od prve minute in to je to. Ja, dejstvo je, da nimamo lih najbolj izkušene ekipe, tako da gostujoče tekme so sigurno težje za nas, to noben ne zanika. Tako da lažje nam je igrati tukaj s pomočjo publike, ki nas podpira, tudi navajeni smo seveda te dvorane. Tako da ja, gostujoče tekme so za nas sigurno zmeri velik zalogaj, ampak brez dvoma lahko tudi marsikoga premagamo, tudi v gosteh sem prepričan.